prije do mene, pa me vpraša, Ciril, kje je pa tebi boljši, BMW, Mercedes pa Audi? In še kaj mi jaz rečem? Končno, ne? Sej bi že cajt. S CLS-om sem se zdaj družil švoh teden, naredil par 100 km. Moram reči, da mi je kar všeč. Zdaj pa moje najbolj, da začnemo kar pri videzu, ker se mi zdi, da je to stvar, ki deleč najbolj polarizira, ki prije do tega avta. In se stvar je dosti preprosta, ne? Enim je ful všeč, unim te drugim ni pa všeč niti malo. Unih vmes je tistih pa skor da ni. Mislim, jaz nisem nobenega srečo. Zdaj pa preden povem to, kar bom povedal, najprej opozorilo, to je totalno subjektivno mnenje. To se pravi, to si jaz mislim. Nič hudega, če ti misliš drugače. Zdaj, ko pridemo do oblike, ne, tale zadek je tist, ki je še najbolj kontroverzen. Veš, tukaj protrit, ki ga pol malo naskup potegne. Pa preden začnem blebetati, dajmo si ga v meru gledat. Takole zgleda zadek, valjda je mečkem bolj športno, zato ker ta avto opremljen tudi z AMG paketom. Sem zraven šteje tudi feltne, logično. Pa na splošno je avto, glih zaradi tega AMG paketa, precej bolj šarf, kakor so čist serijski CLS-i. Jaz moram reči, da mi je všeč, a veš, zakaj točno mi je všeč? A veš, CLS ne sam, da je glasnik ene nove dobe dizajna, ki prije do Mercedesa, pa mi grede, ne, zelo podoben, v osnovi mu je tudi ta majhen A, se mi zdi, da se je prav ta model s tem tudi malo približil izverniku. Z izvernik mislim čist prvo generacijo. Ne? Se mi zdi, da je bila tista, kar se dizajna tiče, zelo clean, razmeroma preprosta. Ta druga je bila pol malo taka baročno zabuhla, mi ni bilo všeč niti malo, moram priznati. Ta tretja pa, tudi zaradi zadka, pa preprostih potez, kar se mene tiče, spet malo spominja na tistega ta prvega. No in zato mi je CLS všeč, kar se oblike tiče. Ne? Pa na Instagram sem recimo pod fotko napisal, da nekako uspe biti v istem trenutku zelo diskret, pa totalno in your face. I like it a lot. Kaj, še malo kabino? Zavedam se, tudi da riskiram, da bo folk rekel, da navijam za Mercedes, ampak veš, zelo veliko ljudi prije do mene pa me praša, Ciril, kjer je pa tebi boljši, BMW, Mercedes pa Audi. In še kaj mi jaz rečem? Jaz vedno povem čist isto. Odlični avtomobili, vzorna kakovost, dobra ergonomija, tehnološko napredni, celostno dodelani, brez večjih pomankljivosti, mislim, če odšteješ tisto najbolj očitno, ne, ceno. No, pa če že govorimo o tehnologiji, ja, fejst je pameten, ja, na avtocestni zna praktično sam pelat, malo roko držiš na volano, pa vse ostalo naredi sam, tudi sam zna prehtevat. In jaz trdim, da ko prije do avtov, ki stanejo 80, 90, pa 100 plus jurjev, tako kot recimo tale, pride na koncu do osebnih preferenc. Kaj je tep všeč, kaj je tebi najbolj pomemben? Meni je recimo bolj od oblike karoserije pomemben, da se tukaj notri v kabini počutim dobro. In moj okus se v tem trenutku še najbolj sklada z Mercedesom, pa moram reči, da malo tudi z Lexusom. Mislim, kaj ne ti rečem, stari, no, tale kabina, če mene prašaš, tudi tale barvna kombinacija, siva s črno. Veš, če bom jaz tako zegen, ne, da bi lahko šel v konfigurator pa rekel, tole pa zdaj jaz skupil, ne, kako ga bom zrihtil, bi ga dost pot... ne. Isto. A ja pa ne pozabiti, ne? Vse je tole komotr minuta, tako da detajli. Recimo poglej, kako zgleda, kadaš zvečer, ko prije do izraza ambientalna osvetlitev, ne? Pa ko so čudovito osvetljeni tudi zračniki. Kaj se zgodi, kadaš pri klimi ali na toplo, ali pa na hladno? Zdaj, v tej zadevi ne bom zgubil besed, se jo poznamo, zna tudi spreminjati videz, predvsem na tej strani si lahko umisliš ali tele merilnike, ki zgledajo jako sodobno, ali pa recimo klasiko. Čak bom dal gor klasiko, ne. Trip, radio, media, design, tukaj si. Zdaj imam recimo progresiv, pa zbereš ali klasik, ali pa sport. Dajmo recimo sport. A? Veš? Aj pa motor te verjetno zanima, 3.0, 6 valnik, 210 kW, kar pomeni 285 konjev, poraba od 7.8 do 8.6. No in s tem prijema tudi do voznih lastnosti, ja, ima AMG paket, ja, ima štirikolesen pogon, dober grab iz ovinkov, ja, zna se tudi hitro športen pelat, ampak jaz se nisem prav dost, ker mu ne paše. Zadi se še nisem usedel. Kaj pa jesem? Nič posebenega. Mislim, za noge ga nimam ogromen, pa imam kratke. Za glavo ga nimam na pretek, ampak ga imam dost. Tudi po moje, če si 1,85 m, ne bi smel biti problem. Ampak spet ne, zdaj, ko sem tukaj zadi, še najbolj uživam, ko gledam naprej, na armaturko. Mislim, da ne mi reče, da tole ni lep pogled. A? To je to, kar se CLS-a tiče, mim grede tale avto v osnovi. S to motorno kombinacijo, to spravo 350 dizel, Firmatic stane 78 jurjev, točen tale,
stane 112 jurjev. Inače, to je to, pobrabil mi je zanimiv avto, bom pa povedal kaj, pa ker se s puncem družiš, ki še dan ne, najdeš pa avto štumfe, Tina, what the fuck. Pa Ava, je pa malo hecno, ne, ker lase vedno naredi ful dolge. E, fantje, mi jim grede, a vas daje kaj pleša? A ste že prišli do trenutka, ko ste rekli, jaz sem tega dosti, jaz sem zabral vsak dan neki. A, stari, mami manjka, kako bom zdaj to zakril? Pa pa sam en dan. Še ena stvar, kaj sem danes videl? Črno štorklo, prvič v življenju. In to tukaj, v Lukovci. Pa zdaj, ker sem ga pohodil, ne? A veš, kaj je še dosti impresivno pri tem avtu? Mislim, glede na to, da je dizel, sta mi dva rekla, ej, kva ima dober zvok. Ja. To je res, glede na to, da je dizel kar luštno ropota, v dozunju, znotraj nič posebnega. BMW 630D GT. Če ga malo takole po gabaritih počekira, še kar impresiven avto. Mislim, tak, na velike, no. E, tole je pa too good to be true. A se spomnite vloga 110, gospa, ki je pozabila dati v P? Guess what, peoples, dec pozabil dati v P? Gremo mi tole pogledati od blisa. E, v leru. Aha. Je, v leru je. Zdaj, če v leru, to pomeni, da ga lahko nazaj porinem, ne? A ne morete ven, ne? Čakajte. Spet mislijo, da sem jaz skril, ne? Gospa ne more ven. Eno dobro delo na dan. Neki, neki. Ok, zdaj pa ne glede na to, da sem tega BMW da sem ga ravno kar prevzel, ga bom pusto čakati za ene 2-3 urce, zato ker pičim na Dolensko. Tja se bom pa odpelil z enim avtom, ki bo tudi začel gostovati v komentar minuta floti. Se mi zdi, da ste eni kar dolg čakali na ga, jaz tudi. Dajmo pogledati, aj za kaj. T-Roc, tega le bom prevzel, je pa v letu 2018 gladko avto, po katerem ste poprašvali, ne bom rekel največ, no, ampak top 3, top 4, to pa gotov. In to je to, ne, za današnji vlog je bo moja res dost. En Mercedes, en BMW, pa še T-Roc. Ajde. E, veš, kje sem pa zdale? Na vrh Ljubljane. No. Na en način. Ne smem še povedati za kva, ampak po mojem bo kar dobro.